Danes poteka drugi modul tretje izvedbe Akademije gradbenih investicij. Vedno znova se sprašujemo, zakaj Akademija gradbenih investicij na gospodarski zbornici Slovenije. Še vedno so živi spomeni na krizo, ki je posegla v gradbeni sektor. In od vseh sektorjev je zdaleč najbolj globoka bila kriza ravno na področju gradbenih dejavnosti. Posledično izjemno velik propad številnih podjetij iz te dejavnosti. Zato smo se na gospodarski zbornici odločili, da ustanovimo strateški svet za investicije in gradbeništvo, da oblikujemo zlato investicijsko pravilo in da ustanovimo Akademijo gradbenih investicij. Kajti preko akademije smo želeli udeležence učiti in seznaniti, kako je potrebno ravnati, da se nam taka situacija, kot je bil propad, bom rekel, številnih podjetij v gradbenem sektorju ne bi nikoli več zgodil. Na drugi strani vidimo, kaj se dogaja v svetu, da je področje gradbeništva slabo po produktivnosti, da je tukaj potrebno marsikaj nadoknaditi, treba dvigati produktivnost in ravno zato so razvita številna nova orodja, modeli in vse to se poskuša implementirati tudi na gradbeno dejavnost. Od robotizacije do BIM-a, umetne inteligence, banke podatkov, kajti vemo, da podatki bodo tisti, ki bodo zaznamovali našo prihodnost. Vse to se dogaja vedno bolj in vse te stvari poskušamo učiti, informirati udeležence na Akademiji gradbenih investicij. Zelo sem vesel, da je tretja izvedba Akademije polna, da imamo polno predavalnico, da smo zapolnili vsa prosta mesta in z veseljem vabim udeležence ponovno januarja na četrto izvedbo Akademije gradbenih investicij. Akademija gradbenih investicij je seveda zelo dobrodošla novost na izobraževalnem trgu na področju sfere tako gradbeništva kot tudi investicijskega inženiringa. Slovenija je kar v nekem obdobju, ko bi se naj zopet začele izvajati večje investicije, predvsem državne, gre za gradnje velikih prometnih infrastrukturnih investicijskih projektov, kot so razvijanje železniške infrastrukture, predor Karavanke, tretja razvojna os, izgradnja drugega tira. Tako da vsak tak prispevek k zvečanju, torej vedenja, poznavanja, znanja o vodenju investicij je seveda samo dobrodošla. In da je seveda gospodarska zbornica Slovenije in seveda vsa združenja v njej, ki se ukvarjajo z torej inženiringom in investicijskim inženiringom in pa seveda tudi z gradbeništvom pripravila in uspela realizirati takšen sklop predavanj, takšen sklop izobraževanja samo pohvale vredna. V Sloveniji smo namreč v preteklosti bili kar priča nekaterim projektom, ki seveda so v javnosti dobili negativno konotacijo. Vendar sem prepričan, če bi pred 10-15 leti imeli takšno zgodbo, kot je Agi danes, ne, da bi se pa mogoče kakšni napaki ali pa kakšni nepravilnosti problemom, ki so se zgodili namerno ali nenamerno, lahko izognili. Zato seveda, ko sem jaz bil povabljen kot predavatelj k tej zgodbi, sem seveda za veseljem to prevzel. In moj del, torej moj segment predavanj, ki ga poskušam podati slušateljem glede na svoje dolgoletne izkušnje, so ravno neka izhodišča, ki bi jih recimo vsak vodja projekta moral upoštevati pri izvajanju tovrstnih projektov. Ko sem osebno bil seznanjen z akademijo, sem bil zelo vesel, da je končno tudi nekdo, kako bi rekel, z področja gospodarstva se lotil velike problematike vodenja investicij. Glede na to pa, da Direkcija Republike Slovenije za infrastrukturo zelo dobro sodeluje z gospodarsko zbornico, pa toliko bolj, bom rekel, bil ta pobudnik strani gospodarske zbornice in temu primerno smo se tudi z veseljem odzvali. Namreč kader, ki ga potrebujemo za vodene investicije v direkciji, je praktično tisto, kar se na akademiji danes izobražuje.